Krpovenka, aj. Poglej, o zadnjem kandidatu se še nismo pogovarjali, ustavno sodišče si pa mora izgraditi ugled samo in bi moralo biti prava kombinacija profesorjev, sodnikov in pa drugih pravnikov, ki so se uveljavili v stroki in takšno kombinacijo bi podpirali. O ostalih treh kandidatih sem že zadnjič izjavil in sem dejal, da ne podpiramo ravno zaradi tega, ker pričakujemo takšno kombinacijo, kot sem jo prej omenil. In ne pristajamo na nobeno politično kupčkanje in vse preveč je tega v zadnjem času pri našem kadrovanju. Vsi indici kažejo, da gre za politično kupčkanje.